Razpotje. Majhen je deček obstal pred velikim razpotjem in je gledal in je iskal, kot prava zan potje. Kam bi? V ravnino, v hrib, v gost ali čez vodo? Veselje k modrosti knjig, ujetost ali v svobodo? Tedaj je metulce kin zakrilil skrili čez polje in je stekel za njim deček židane volje.